My style is the bomb, the dang, diggy, diggy. Got rude boy no play with the bomb, the dang, diggy, diggy. Moje ime je Slavica Janošević, sem kostumografinja, zaposlena sem v gledališču, delam na raznih snemanjih, kadar imam kaj prostega časa, se pa posvečam izdelavi violin. Ko sem bila še mlajša, sem hodila po ulicah stare Ljubljane in sem gledala te lepe hiše in se sanjala, kako si želim delati nekaj v eni od teh hiš. In takrat se mi ni niti sanjalo, da bom jaz čez par let izdelovala violine v eni od teh prelepih stavb. Cela zgodba se je pa zgodila tako, da sem v srednji gradbeni šoli, kamor sem hodila, sem imela sošolko, ki se je že ukvarjala z izdelavo violin. In potem, ko je ona meni pripovedovala, kako to sploh poteka, meni je bilo to znanstvena fantastika. Nisem si niti predstavljala, kako začneš delati violino. No in potem me je pot pripeljala do ateljeja Demšar, kjer me je profesor Demšar naučil vse, kar vem v zvezi z violinom. Moj profesor je bil na začetku zelo skeptičen do žensk v delavnici, potem je pa spoznal, da smo tudi ženske lahko dobre guslarke. Prijel nas je, on je bil naš in učitelj izdelovanja violin in učitelj v življenju nasploh. Spomnim se dneva, ko sem izdelala svojo prvo violino in ko je prišel trenutek, da preverim, kaj sem izdelala, sem prosila mojstra, da mi zaigra. In imela sem malo tremo in ko sem pa zaslišala, sem bila pa tako zelo ponosna na sebe, ker sem izdelala nekaj tako zelo plemenitega, s tako lepim zvokom. Tako da to me je prepričalo, da bom še vztrajala pri tem delu. Do zdaj sem izdelala svojih 6 violin vseh velikosti in sem jih poimenovala od najmanjše do največje, kar tudi dejansko so. Drugače procesu učenja, ki je trajal 22 let, sem pa izdelala veliko violin. Vsaka violina je unikat, ker je vsak kos lesa drugačen in potem včasih se čisto prepustim, da me les vodi strukture lesa, včasih odtavam v mislih pa razmišljam nekaj čisto drugega, odvisno od trenutka. Za izdelavo ene violine potrebujem kakšen mesec časa, če bi to preračunala v ure, je to od 150 do 200 ur. Za sebe bi rekla, da sem potrpežljiva oseba in da sem dobro transformirala svojo trmo v vztrajnost in potrpežljivost. Jaz mislim, da je naše življenje projekcija naših misli, razmišljanj, dejanj, naših ljubezni do življenja. Zelo težko si najdem čas za vse stvari, ki bi jih rada naredila. Mislim, da bi rabila 3 življenja najmanj. Ampak z dobro koordinacijo, z organizacijo vse uspeva. Vztrajnost se vedno izplača, še posebej, kadar vztrajaš
pri nečem, v kar verjameš, iz srca. Pri ljudeh mi je najbolj všeč, ko so to, kar so, ker se potem najlažje komunicira z njimi. Vedno se bolj splača biti original, ker imaš več svobode, ker če si kopija, potem si odvisen od originala, ki ga moraš skopirati. Tako da original je, biti je boljše. Denar je v življenju pomemben samo toliko, da plačaš položnice. Pravo bogatstvo nima veze z denarjem. Moja ljubezen do violine se je zgodila tako na pol slučajno. Nekje na pol poti smo se srečali, smo se zaljubili in ta ljubezen še traja. Vse violine, ki sem jih izdelala, so mi zelo ljube, ampak najljubše so mi pa tiste, ki jih še bom izdelala. My style is the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy.